Zdravo. Tema današnjega, recimo temu, zunanje političnega pregleda, soočenja, pravzaprav ne bo nič političnega ali pa o pogovoru o dogodkih, ki so se zgodili po svetu, ampak o predvsem o dejanju, ki je vsaj na spletnih prostranstvih, predvsem v Sloveniji in zlasti v Sloveniji, vzbudil majhno pozornost in negotovanje enega majhnega deleža ljudi. In to je petkov za mene osebno izjemen dosežek naše dopisnice iz Moskve Polone Frelih, ki se je uspelo prebiti v sobo na letališču Šeremetjevo v Moskvi, kjer je prisostvovala pogovoru Erika Snowdena z nekaterimi humanitarnimi predstavniki humanitarnih organizacij in je o tem poročala. Kakor smo lahko zasledili in videli, je v bistvu se v spletnem vesolju slovenskem se porajajo dvomi o tem, ali je bilo njeno ravnanje etično, predvsem to, da ga je slikala in tudi način, ali je to pravilno, da je šla na tak način, izrabila nekako zaupanje neke humanitarne organizacije in tako naprej. Jaz o tem nimam dvoma, meni se zdi to, da je to sam neki čist del pač ene slovenske folklore. Kaj pa ti, Boris, misliš? Ti si dolgoletni dopisnik dela bil iz Moskve in Washingtona oziroma New Yorka. Kako ti z temi dolgoletnimi izkušnjami razmišljaš o tej zadevah? Mislim, po mojem je, jaz sem Poloni napisal, ne, da če bi v Sloveniji obstajala Pulitzerjeva nagrada, je njena. Ker to je bil izjemni dosežek. Mislim, da pa ti pomisliki kljub vsemu niso čisti strti zviti, ker mislim, da smo pa resnice na ljubo na delu to malo slabo prodali. Ta njeni izjemni, res izjemni dosežek. Namreč, hvalili smo se z nečim, kako se pravi, kako smo prodali to, da je ona fotografirala in hkrati povedali, da na njegovo izresno željo, da ga ne fotografirajo, ker bo njegova varnost, se s tem se hvalimo, potem pa objavimo fotko. To je izjemno nespretno. Namreč, fotke iz tega srečanja so se pojavile. Kljub njegovi izrecni želji, da se ne pojavijo. Kdo jih je prodajal? In to za dobre denarje? Humanitarci, te isti, ki so ga zvabili tja. In to BBC-ju, Guardian jih je dobil ekskluzivno, ker sem videl potem tudi kasneje, da jih je Guardian naprej tržil. Te se niso hvalili s tem, da so kršili izrecno željo svojega klienta, da bo to ogrozilo njegovo varnost, ki je mimo grede debilna, če mene prašiš, mi bi se mogli to podariti, da je to debilna, zaradi tega, ker če je na tem neutralnem področju, območju Šeremetjeva, tako kot razdeljen Berlin in tam nekje si, kar pomeni, da ga nad njim so sami FSB-evci, ki ga čuvajo in okrog so sami CIA-evci, ki vejo, kje je. Tako da ne me basati, mislim, s tem nekimi debilnimi, da bo to ogrozilo njegovo varnost. To je prvo. Drugo je pa to, mislim, se pravim, to licemerje, da je konca potem pa ta največjim medijskim organizacijam, ravno Human Rights Watch, ki je eden od organizatorjev tega srečanja za masten najbrž denar prodaja te fotke in oni se pa na srečo ali pa na našo žalost niso bili toliko neumni, da ko so to prodajali, da bi se hvalili, da so to delali v izrecnem nasprotju z željo svojega klienta. To je res. Mi tukaj smo malo neumno prodali. Mislim, to je edino, ampak to apsolutno nima nobene veze z izjemnim dosežkim Poloninim, ker je prišla nekam, kamor se ni dalo prijeti, noben ni prišel, resni ti twitteraši in vse to, kar se svalka po tem prostranstvu, mednarodni,
se sprašujejo, kako je to uspelo eni slovenski novinarki, nam pa ni, ker jaz sem gledal New York Times, njihova je mogla od Human Rights Watch retweetati fotko, pa se ni noben spraševal, zakaj jo je retweetala, čeprav je vprašal, da je to. Mislim, se pravim, noben se ni spraševal, nikjer v nobenih svetovnih medijih se ni postavljalo vprašanje tega, nikjer ni bilo niti omenjeno, da je to rekel, da se ga ne sme fotkati. Se pravi, mi smo to malo nespretno prodali, priznam. Ne, ampak ne, pri vsej celi zgodbi se mi zdi, pravzaprav, če zaidemo malček v mejo od teorije zarote, ne? ali je verjetno, da recimo je na Snowden poklical na pogovor humanitarce in če je želel neko anonimnost in neko tajnost, bi seveda on zahteval, da se odzame vsem prisotnim najmanj telefone in vse najmanj elektronske naprave, ker pač greš že če greš v parlament slovenski, ti že tam malo gledajo. V eno bogo sobico, ki seveda ni ozvočena pa in snemana, mislim, ne me hecat. No. Da, no, v bistvu, na Šeremetjev, pa prosim te. No. V bistvu, zakaj je tudi ta pogovor šel? Verjetno zaradi tega, ker je Snowden imel en message, eno sporočilo ljudem in javnosti, svetovni javnosti in je zahteval. Po drugi strani, naša dopisnica, da odgovorim samo tistim kritikom, ki govorijo, kako se je pač izkoristila neko gostoljubje in povabilo človekoljubnih organizacij, ona je pač delala to, kar počnejo vsi novinari. Poskuša se na kakršen koli način priti na kraj dogodka. To se ve, da recimo mi bomo obsojali zdaj tiste ljudi in novinare, ki so odkrili primere, ne vem, suženskega dela, izrabljanja ljudi, ki so se preoblekli, zaposlili novinari in so odkrili krasne zgodbe o svinjarijah, ki se dogajajo po svetu. Absolutno, mislim, ona je pač, kakor vem, poklicala enega svojega prijatelja iz ene izmed organizacij, ki so bile povabljene na ta sestanek in on je rekel, ja, da jo lahko povabi in potem so jo Šeremetjeva klicali, da če jim da številko potnega lista. In ona je dala številko potnega lista in seveda, tako kot si rekel, FSB-jevci so točno vedo, kdo je Polona Frelih. Glej, Rusi niso neumni, no, mislim, ja. Veš, ne, hvala Bogu, se tudi oni hoče kaj ven, ne, mislim, mi smo neumni. Ja. Jaz sem že eno napako priznal, ne, da smo jo naredili. Druga največja je pa ta, da mi bebci nismo tržili to fotografijo, namesto unih humanitarcev. Ne. Ja. Mislim, to je naš problem, ker to bilo treba iztržiti. Ker, mislim, vi se pravim, ni treba govoriti o debilnosti te njegove zahteve in naše debilnosti, da se z njo hvalimo. No, mislim, lej, to je res kiks. Ne? Sam da je ona tam prišla, ga fotkala in to naredila, mislim, prišla zram, ala i vera. Mislim, to je neki, eden, po mojem, največjih dosežkov slovenskega žurnalizma, pa ne bom rekel samo v zadnjem letu. V zadnjih letih, ja. Ja. Okay.